Pozdravljeni vsi skupaj na današnjem dogodku in prvem dnevu dogodka Pomen duševnega zdravja doktorskih študentov in raziskovalcev na začetku karijere, ki ga organizirata Društvo Mlada akademija skupaj s programom OMRA. Ob tej priložnosti bi se rada zelo zahvalila vsem našim financerjem. To so Kemijski inštitut, Nacionalni inštitut za biologijo in Slovenska znanstvena fundacija. Sedaj bomo pa dogodek kar pričeli z uvodnimi nagovori. Moje ime je pa Urška Slapšak in vas bom skozi današnji dan popeljala čez predavanja, sekcije, vprašanja, okroglo mizo in seveda na koncu še malo sprostitve ob pilatesu. Ob tem trenutku bi pa besedo predala dr. Teji Romih, ki je predstavnica Društva Mlada akademija, da nas bo popeljala v današnji dogodek. Izvolite. Hvala, Urška. A se slišimo? Se slišimo. Super. Torej, spoštovani udeleženci in udeleženke današnjega dogodka. Dobrodošli na prvem nacionalnem dogodku o duševnem zdravju doktorskih študentov in raziskovalcev na začetku kariere, ki ga, kot je Urška že omenila, v Mladi akademiji organiziramo v sodelovanju s programom OMRA. To je kratica za slogan z večjo pismenostjo o duševnem zdravju do obvladovanja motenj razpoloženja. Z letošnjim dogodkom v Mladi akademiji uradno odpiramo novo področje našega delovanja in s tem dodatno bogatimo nabor naših aktivnosti. Društvo Mlada akademija od leta 2016 naslednik Društva mladih raziskovalcev Slovenije zastopa doktorske študente in raziskovalce na začetku kariere v Sloveniji in je dosedaj že bilo aktivno na področjih mentorstva, kariernega razvoja, mednarodne mobilnosti, vrednotenje raziskovalne dejavnosti, odprte znanosti in znanstvene politike. Delujemo tako na nacionalni ravni kot na evropski ravni in v okviru Evropskega sveta doktorskih kandidatov in raziskovalcev na začetku kariere, s kratico Eurodoc. V zadnjih nekaj letih pa je skozi pogovore z našimi člani začelo postajati razvidno, da se tudi v Sloveniji med doktorskimi študenti in raziskovalci na začetku kariere pojavljajo duševne stiske, ki so v tujini pritegnile že veliko pozornosti, pri nas pa žal še premalo. Te stiske so posledica več razlogov, med drugim akademske kulture, ki deloholizem dojema skoraj da kot vrlino, krčenja sredstev za temeljne znanstvene raziskave in s tem vedno trših bojev za omejene finančne vire, prekarizacije zaposlitev in mladim nenaklonjenega trga dela, slabih akademskih praks in kršitev znanstvene integritete, ter nenazadnje še vedno vse prisotne stigme. Mladi akademiji verjamemo, da je mogoče z ozaveščanjem raziskovalk in raziskovalcev ter s primernimi sistemskimi ukrepi v akademski kulturi doseči pozitivne spremembe in zmanjšati dejavnike tveganja za duševne stiske. Letošnji dogodek je tako prvi v vrsti naših prizadevanj na tem področju in upamo, da bo tako kot mentor leta postal tradicionalen. Svoj nagovor bi želela zaključiti z zahvalo organizacijskemu odboru letošnjega dogodka, to je Mati Zalar, Davorju Škofiču Maurerju, Ivani Jovčovski in Urški Slapšak, ki so odlično upravili svoje delo, Simonu Zidarju, ki je prispeval grafično podobo, ter Marku Drobnjaku za tehnično podporo. V imenu društva se za finančno podporo iskreno zahvaljujem tudi našim donatorjem, ki so bili že omenjeni, torej Slovenski znanstveni fundaciji, Nacionalnemu inštitutu za biologijo in Kemijskemu inštitutu. Vse udeležence in udeleženke, ki vas zanima problematika duševnega zdravja v znanosti, vabim, da se aktivno vključite v naše društvo in nam pomagate organizirati podobne dogodke v prihodnosti. Naše delovanje lahko podprete tudi z donacijami dohodnine ali neposrednimi donacijami, ki jih nagrajujemo z brezplačnimi paketi 100 000 znakov za jezikovno urodje Instatekst. Ob tej priložnosti bi se rada zahvalila še vsem decembrskim donatorjem, saj bomo z vašimi prispevki lahko letos pokrili tekoče stroške društva, kot so bančne in računovodske storitve. Želim vam lep dan in prijetno poslušanje.
Teja, najlepša hvala za kritičen premislek in spodbudne besede še za naprej. Sedaj bi pa jaz besedo predala doktorici Lilijani Šprah, predstavnici programa OMRA. Lilijana, izvolite. Ja, hvala za najavo. Lepo pozdravljeni vsi skupaj na današnjem uvodnem srečanju. Ko poslušam tele zgodbe, ne, sem se vmes kar malo spreselila tok in tok let. Ne. Za nas ni v ženske v bistvu primerno, da govorimo o svojih letih. Namreč tudi jaz sem začela svojo raziskovalno kariero kot mlada raziskovalka. S podobnimi problemi, kot se zdaj soočate, smo se pravzaprav tudi mi. Čeprav videti je zdaj kot, že rečemo, uveljavljena raziskovalka, ugotavljamo, da se pa res razmere dejansko zaostrujejo. Jaz prihajam iz znanstveno-raziskovalnega centra, torej raziskovalne inštitucije, kjer sem tudi raziskovalka, predstojnica Družbeno-medicinskega inštituta. In moje področje raziskovalnega dela se pretežno nahaja v duševnem zdravju. V zadnjem obdobju smo se z različnimi projekti in programi pravzaprav srečali z neko zelo velikim problemom pravzaprav na terenu. Namreč področje duševnega zdravja je bilo zares dolgo časa zanemarjeno pri nas, predvsem kadar spremljamo te javnozdravstvene politike. In posledica tega je pravzaprav nekaj, s čimer se mnogi srečujejo. Ne? Pomankanje služb, storitev na tem področju, kadrov, ki bi to izvajali, slabša dostopnost do nekaterih služb. V Sloveniji lahko govorimo o izraziti neenakosti dostopnosti do nekaterih zdravstvenih storitev, še posebej na področju duševnega zdravja. In pravzaprav si ne moremo zatiskati oči. Zadnje nekaj let spremljamo zdravstvene podatke, ki beležijo porast številnih duševnih stisk. Še prav posebej so tu v spredju tesnoba, depresija, stresom povezane motnje. In vse to pravzaprav je posledica nekega našega življenjskega stila na eni strani, na drugi strani seveda zahtev okolja. To za sabo pušča številne posledice, tako pri posamezniku, ki recimo, da trpi za kakšno od duševnih stisk, to lahko pomeni neizmerno trpljenje, izjemno slabo kvaliteto življenja, tako njega kot njegovih bližjih. Hkrati pa celokupno gledano predstavlja slabo duševno zdravje izjemno veliko breme tudi za gospodarstvo in družbo. Zadnji podatki, ki jih je OECD recimo predstavil v letu 2018 za Slovenijo, so pokazali, da je strošek za duševne težave strošek duševnih težav v Sloveniji precejšen 1,6 milijarde evra. To so šteti direktni in indirektni stroški zdravljenja, stroški programov, recimo socialne varnosti, stroški dela zaradi nižje produktivnosti, brezposelnosti, invalidnosti in tako naprej. In zaradi vseh teh dejavnikov se nas ne čudi, da se tudi Slovenija počasi približuje tudi razvitemu svetu na področju duševnega zdravja. Tako stroka kot politika so v zadnjih letih posvetili več pozornosti temu in eden izmed prvih oprijemljivih rezultatov je bil nacionalni program duševnega zdravja, ki je bil sprejet leta 2018. Program je izjemno ambiciozen in poskuša nekako celovito pristopati na tem področju z različnimi službami, organizacijami, mrež, storitev in tako naprej. Skratka, 10-letni akcijski načrt je pravzaprav v tem smislu pripravljen. Politika je končno pokazala tudi neke razumevanje za to področje in mislim, da trenutna zadnja kriza COVID je to še pospešila. Namreč v tem v času so se duševne stiske še povečale, še poglobile, še več je v bistvu iskanja pomoči. Tako da imamo dobre obete, vendar še tako idealno organizirane službe, njihova razpoložljivost, kvalitetni kadri ne bodo dovolj za to, da mi izboljšamo kvaliteto duševnega zdravja populacije. Namreč ljudi je treba tudi ustrezno obvestiti, senzibilizirati za prepoznavanje težav v duševnem zdravju, kje poiskati pomoč in kdaj. Skratka, temu rečemo v strokovnem žargonu dvigniti raven pismenosti v duševnem zdravju.
To pa seveda za to področje ni tako enostavno, kot je recimo v primerjavi z nekaterimi drugimi zdravstvenimi področji, kot ne vem, so kardiovaskularne zdravstvene težave ali kostno-mišične težave. Namreč to področje je izjemno stigmatizirano. In tudi osebe z težavami v duševnem zdravju so v bistvu diskriminirane. Tako mnogo težje ljudje spregovorijo o nekih duševnih stiskah, kot pa recimo o povišanem holesterolu, povišanem krvnem tlaku in tako naprej. Torej, znanje je tisto, ki bo okrepilo ljudi in to pomeni, da v bistvu moramo spodbujati preventivne, pa tudi različne promocijske programe, ki bodo v bistvu delali na področju ozaveščanja, da so recimo duševne motnje lahko tudi zelo dobro ozdravljive, da večina ljudi po duševni motnji okreva in da lahko tudi živi zelo ustvarjalna in polna življenja. In to vrstne vrzeli lahko učinkovito zapolnijo tudi različni dogodki, takšen kot je recimo danes, kot je ta, ki ga v bistvu ta teden organizira Mlada akademija in ga se ga posveča tokrat duševnemu zdravju v znanstveno-raziskovalni sferi. Ta poklicna pa tudi starostna skupina namreč je ranljiva v več pogledih in že uvodnica je povedala, ne, z kakšnimi okoliščinami se v bistvu ta poklicna skupina srečuje. In vse to predstavlja v bistvu še neka dodatna tveganja za pojavljanje različnih psihičnih stisk v tej populaciji. Ko sem preletela ta vaš program, ki je izjemno bogat in raznolik in bo potekal v sklopu obeležitve Mednarodnega dneva duševnega zdravja na univerzi, mislim, da ste zadeli žebljico na glavico. Duševne stiske mnogih doktorskih študentov in raziskovalcev na začetku kariere so se tudi zaradi trenutnih okoliščin zelo poglobile. Dobro počutje je pa pravzaprav trenutno bolj izjema kot pravilo. Zagotovo je pa to en ključnih predpogojev za ustvarjalno in uspešno poklicno pot raziskovalca. Zato verjamem, da bo vsakdo našel v programu, ki je pripravljen, nekaj zase in s tem tudi povečal svojo raven pismenosti v duševnem zdravju. Pa ne pozabimo, ni zdravja brez duševnega zdravja, tako da jaz želim, da se dogodki odvijajo, kot je bilo predvideno, za čim večjo udeležbo in da vsak zase odnese tudi čim več. Ilijana, najlepša hvala za izpostavitev konkretnih težav, izzivov, številk in ogromno spodbudnih besed za naprej. Obeti so očitno dobri, čaka nas pa še veliko dela. Sedaj pa bi predala besedo doktorici Mati Zalar, ki je v bistvu idejna vodja priprave in organizacije tega dogodka. Matija, izvoli, mikrofon je tvoj. Urška, najlepša hvala za besedo in pa lep pozdrav vsem prisotnim. Torej, dogodek smo s skupnimi očmi organizirali 4 biokemiki, Davor Škofič-Maurer, Ivana Jevčevska, Urška Slapšak in pa jaz. Celotno ekipo sedaj vabim, da se nam za trenutek pokažejo. Tekom dogodka boste namreč videli v vlogi povezovalcev posameznih panelov in če imate kakršnokoli vprašanje, se lahko na nas 4 obrnete in vam bomo z veseljem odgovorili. Torej, ideja za sam dogodek je pravzaprav temeljila na naših lastnih izkušnjah tekom doktorata in potem nadaljne kariere, izkušenj naših sodelavcev in pa iz opažanj naših kolegic in kolegov. Vsak posameznik se, tako kot je Ljiljana že izpostavila, tekom življenja namreč spopada z različnimi izzivi in stiskami, ki vplivajo na njegovo duševno zdravje in pa splošno dobro počutje. Te stiske so lahko popolnoma različne, imajo pa pri tej specifični populaciji doktorskih študentov in raziskovalcev na začetku kariere pogosto en skupni imenovalec in to je naša služba, narava našega dela in okolje, v katerem delamo in se poskušamo uveljaviti. In po mednarodnih raziskavah se namreč kar več kot 80% raziskovalcev na začetku kariere spopada s neko obliko težav v duševnem zdravju. In to je kar 6-krat več,
kot ista starostna skupina, ki pa recimo deluje izven znanstveno-raziskovalne sfere. Te številke so zastrašujoče, vsaj po mojem pojmu, še posebno, ker se le majhen delež raziskovalcev odloči in spregovori o teh svojih težavah in pa poišče strokovno pomoč, če je to potrebno. In v zadnjem letu so v luči te naše epidemije, so te sesijske še poglobile in soočeni smo z enim kupom novih izzivov, s katerimi smo se vsi spopadli prvič. Prav zato se nam je zdelo izjemno pomembno, da javno spregovorimo o temi duševnega zdravja v znanstveno-raziskovalni sferi, naslovimo prisotne vzroke in posledice teh duševnih stisk, ter želimo poiskati tudi strukturne in institucionalne rešitve in ne zgolj prelagati odgovornosti za duševno zdravje na posameznega raziskovalca. Hkrati pa smo želeli udeležencem omogočiti tudi pridobitev nekih novih veščin, ki bodo pripomogli k njihovim učinkovitejšem soočanju z vsakodnevnimi izzivi. Dogodek smo zato oblikovali nekako v treh delih. V dopoldanskem delu se odvijajo delavnice, kjer lahko udeleženci spregovorijo o svojih težavah, ter pridobijo določena orodja za učinkovito spopadanje s temi izzivi od strokovnjakov iz tega področja. In zelo smo veseli, da se je program OMRA velikodušno odzval našemu vabilu in so pristopili k temu dogodku kot soorganizatorji. V popoldanskem času pa smo vam pripravili vrsto okroglih miz in predavanj, s katerimi želimo predvsem spodbuditi dialog, opozoriti na to problematiko ter poiskati rešitve, ki jih lahko implementira v slovensko raziskovalno sfero. Ob večerih pa bo, tako kot ste lahko videli na programih, bodo potekala sproščena druženja ob različnih aktivnostih. Na tem mestu se želim zahvaliti vsem trem organizacijam, ki so nas finančno podprle in nam tako omogočile, da smo lahko organizirali dogodek po naših željah in nismo morali sprejemati nobenih kompromisov glede programa. Hvala vsem govorcev, ki ste se odzvali našemu vabilu k sodelovanju, ter vsem vam, ki ste danes tukaj prisotni. Upam, da boste uživali v programu, ki smo ga pripravili, in upam, da se nam pridružite tudi v prihodnjih dneh. Hvala. Matja, najlepša hvala za te besede in kratko predstavitev in razdelitev programa. Sedaj pa bi jaz predala besedo doktorju Gregorju Anderluhu, direktorju Kemijskega inštituta, ki nas je tudi finančno podporil. Gregor, izvolite. Ja, najlepša hvala. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Jaz bi nadaljeval tisto misel, da se razmere v zadnjih letih zaostrujejo, ampak bi dodal, ne, da vseen pa jaz vidim neke znake izboljševanja. Namreč tudi ta dogodek, ki ga zdaj organizirate, gre v smer izboljševanja našega znanstveno-raziskovalnega prostora. So tudi drugi znaki, da je znanost morda malo bolj v spredju v družbi, kot je bila donedavno. In upamo, da bo seveda se to stanje še izboljšalo in taki dogodki, kot je danes, ne zagotovo bodo k temu prispevali. Naš inštitut z veseljem in ponosom sodeluje, mislim, ne sodeluje, ampak smo donirali neke sredstva za izvedbo tega srečanja, zato ker imamo pri nas zaposlenih zelo velik mladih, točno takšnih mladih raziskovalk in raziskovalcev, ki jih z današnjim simpozijem v bistvu naslavljate. Imamo 30% doktorantk in doktorandov v naši strukturi, kar dve tretjine naših zaposlenih je pa mlajših od 40 let. In zagotovo se srečujejo s problemi, ki ste jih in jih boste izpostavili. Seveda je meni kot direktorju te inštitucije pomembno, da so raziskovalke in raziskovalci zadovoljni pri svojem delu, da imajo ustrezne pogoje. In jaz vidim to srečanje tudi kot eno priložnost, da boste neke sklepe, neka izhodišča
pripravili, pa da bodo potem na razpolago, kjer bomo tudi inštitucije potem lahko ustrezno odreagirale in morda v te naše postopke in procese, ki jih imamo, ugradile določene varovalke, da bi to stanje bilo izboljšano. Meni se zdi odlično, da se mlada akademija loteva takšnih tem. Pred časom smo bili v stiku zato, ker smo na inštitutu v bistvu začeli v zadnjih nekaj letih malo bolj intenzivno delati na tem področju in smo tudi recimo v fazi priprave ene strategije glede mentoriranja. Se pravi, tudi ta odnos mentor-mentoriranec je pri tem pomemben in tukaj zaznavamo, da imamo določene izzive in da moramo to tudi malo bolj formalizirati. Tako da se veselim že tudi naslednjih dogodkov, ki jih bomo skupaj organizirali. Pogovarjali smo se, da bi prav na to temo en dogodek potem v juniju organizirali in mislim, da je to, da je takšno tovrstno sodelovanje v bistvu res zelo pomembno, no? da malo premaknemo način dela in na inštitucijah. In kot rečeno, jaz se res veselim sklepov, no? In vam želim uspešen simpozij in uspešno delo. Hvala. Gregor, najlepša hvala za vse spodbudne besede in premisleke. Definitivno se že veselimo prihodnjih sodelovanj, še posebej na temo mentoriranja in mogoče tudi kakšnih drugih izzivov, ki bi jih bilo smiselno v bodoče izpostaviti. V tem trenutku bi se rada zahvalila tudi Slovenski znanstveni fundaciji, ki nas je prav tako finančno podprla. Niso poslali svojega predstavnika, so nam pa poslali gradivo, s katerim bi radi pač naslovili ta dogodek, prebrala vam ga bo pa Matja. Matja, izvoli. Torej, kot je Urška omenila, je tole sporočilo dr. Edvarda Kobala, ki je predsednik uprave Slovenske znanstvene fundacije. Zapisal je: "V Slovenski znanstveni fundaciji pozdravljamo in podpiramo prizadevanja doktorskih študentov in raziskovalcev na začetku kariere, da javno predstavijo problematiko duševnega zdravja, s katero se soočajo sami v Sloveniji ter kolegi po svetu. Pozdravljamo odločitev mladih ustvarjalcev v znanosti, da odkrito in z dovolj pozornosti eden do drugega spregovorijo, razpravljajo in rešujejo probleme zdravja in ostalih pogojev za učinkovito raziskovalno delovanje. Podpiramo prizadevanja mladih ustvarjalcev v znanosti na Slovenskem glede zagotovitve trajne svetovalne službe, odvračanja škodljivega in neprestanega izboljševanja zdravja mladih ustvarjalcev. Zakaj? Le zdravi ustvarjalci lahko dosegajo in presegajo svoje že zastavljene cilje v znanosti." Ana? Ok, odlično. Najlepša hvala, Matija. Na tej točki bi se rada zahvalila še Nacionalnemu inštitutu za biologijo. Oni prav tako niso poslali svojega predstavnika, tako da najlepša hvala za to pomoč in podporo. Na tej točki bi pa kar prešla k nekaj tehničnim napotkom tekom samega dogodka za vse slušatelje, prav tako tudi za predavatelje. Se pravi, prosimo vas, če se lahko na dogodek oziroma posamezno sekcijo predavanja okroglo mizo povežete vsaj 5 minut pred začetkom dogodka oziroma 5 minut pred koncem odmora, ko se bo začelo naslednjo predavanje oziroma sekcija. Zaradi lažjega tehničnega upravljanja in moderiranja dogodka vas prosimo, da med samimi predavanji, okroglimi mizami izklopite kamero in mikrofon, vendar se med posameznimi sekcijami, če boste spremljali celodnevni popodanski del, ne izklapljate same povezave. Prosimo, da imate med predavanji okrogle mize vedno izklopljeno kamero in mikrofon. Če pa imate kakšno vprašanje, jih pa lepo prosim zapišite v pogovor oziroma chat, pa jih bojo na to moderatorji naslovili posameznim predavateljem oziroma sogovorcem okroglih miz. V tej točki vas pa rada tudi upozorila, da se dogodek snema. Prav tako se pa dogodek v živo streama oziroma predvaja na YouTube-u,
Tako da, če imate še mogoče kakšne kolege, sodelovce, ki se niso prijavili na dogodek, pa veste, da bi jih ta tema zanimala, jim lahko posredujete tudi YouTube link in nas lahko spremljajo prek tega, te povezave. Bomo tega zelo veseli, hkrati bojo pa pač te stvari tudi objavljene naknadno na YouTube in si jih lahko kasneje pogledate, če boste želeli oziroma če ne boste odtegnali. Potem pa bi rada na tej točki še opozorila, da se je nekaj mest na delavnici, ki bo potekale jutri in v petek, sprostilo in se lahko na njih še prijavite preko maila matija.zalar@mladaakademija.si. To bi bilo pa vse, kar se tiče s strani samih tehničnih podrobnosti. Tako da zdaj pa imamo v bistvu še 2 minute do začetka prve okrogle mize. Lahko naredimo kratko pauzo ali pa gremo kar direkt na okroglo mizo. Okrogla miza? Ok. Današnji dogodek bomo v bistvu kar odprli z zelo splošno temo in zelo splošno okroglo mizo za naslovom Duševno zdravje pri doktorskih študentih in raziskovalcih na začetku kariere. To okroglo mizo bo povezovala moderatorka Ana Rebert. Tekom okrogle mize bodo sodelovali 4 sogovorci, ki bom zdaj čist na kratko poimensko predstavila, potem bom pa besedo predala Ani. Z nami bo izredni profesor Gregor Živec, ki je specialist klinične psihologije, deluje na filozofski fakulteti na oddelku za psihologijo. Z nami je tudi profesorica doktorica Aleksandra Kanjo-Mrčela, ki deluje na FDV-ju in je predstojnica doktorske šole Univerze v Ljubljani. Potem je tukaj še tudi Anja Iberčič, ki je specializantka transakcijske analize, ima tudi zasebno prakso Zaživeti in deluje znotraj okviru inštituta IPSA, pa doktorica Jana Javornik, doktorica Združeno kraljestvo Velike Britanije in Severne Irske, ki deluje znotraj Univerze v Lidzu. Tako da, Ana, jaz bi kar te predala besedo in lahko zaštartamo z okroglo mizo. Najlepša hvala vsem skupaj. Lepo pozdravljeni še z moje strani. Hvala tudi za kratko predstavitev gosti in gosta. Zdaj lahko bi začeli spet s ponovitvijo tega, kar smo ravno kar že slišali. Torej, da so že pred pandemijo koronavirusa se začele množiti raziskave o poslabšanju duševnega zdravja med mladimi na začetku raziskovalnega poti in doktorskimi študentkami in študenti, ki tekom doktorskega študija vedno večji meri poročajo razpoloženstvih, motnje in zgorelosti drugih duševnih stiskah. Tekom pandemije koronavirusa so se stiske samo še povečale. Govorke in govorec, zanima me, kako ocenjujete stanje v Sloveniji, torej kateri so sistemski razlogi, ki povzročajo epidemijo poslabšanja duševnega zdravja mladim in začetku raziskovalne kariere in s kakšnimi težavami se specifično soočajo mladi v znanosti. Morda lahko predam začetek besedo, ja, ker dr. Kanjo Mrčela. Jaz čakam po vrstnem redu, da govorimo, kot ste nas predstavili, lahko pa tudi začnem. Hvala prvo za povabilo na to okroglo mizo, ker je okrogla miza, jaz nisem nobena prezentacija pripravila, ampak bom poskušala govoriti iz svojih izkušenj. Predstavili ste me kot predstojnico doktorske šole Univerze v Ljubljani. Sem pa tudi v svetu, torej delujem na upravnem odboru Sveta za doktorski študij Evropske zveze univerz in tam se tudi zelo veliko o tem pogovarjamo, o čem se bomo pogovarjali tudi danes in je nekaj raziskav bilo narejenih tako ob začetku pandemije in zdaj in okroglih mez in takšnih dogodkov tudi na evropske ravni in govorila bom mogoče danes o teh raziskavah
in tudi o raziskavi, jaz ne vem, ali je kdo mogoče sodeloval o raziskavi, ki jo je NIJZ delal na veliki, bom videla, če so drugi ljudje so udeležene. NIJZ je velika raziskava na več kot 3000 ljudi, je od novembra do januarja potekala in imamo tudi informacije za doktorske študente. Torej, tako kot ste povedali, če začnem govoriti, pa predamo besedo drugim, pa se mogoče jaz vrnem in dopolnim. Že dolgo govorimo o mentalnem zdravju doktorskih študentov kot pomembne tematike in zdaj ta epizoda enoletne pandemije je seveda stvari samo poslabšala. In nekatere razloge za to, da mlade raziskovalce na začetku kariere imajo določene težave, zagotovo leži v sistemskih razlogih, kot je negotovost bodočega službe, kot je absolutno del tega, kar doživljalo tudi mlade na trgu delovne sile in v družbi danes nasplošno. To, kar je mogoče specifično v zadnjem letu, pa je ta online življenje, pa je to, da se je vse preselilo v en drugi prostor, da v tem prostoru veljajo ena druga pravila in da so ljudje sami. Torej, ena in druga raziskava, o katerih bom nadalje mogoče več povedala, so to pokazale, da izolacija, da je to, da se sam še poslabšalo ene že obstoječe težave doktorskih študentov. Zdaj ne bom, v nadaljevanju bomo verjetno tudi govorili o tem, kaj so univerze in države delale, da pomagajo študentom, nekaj je bilo narejenega, torej mogoče uvodoma pravim, so raziskave, je to tematika, so ugotovitve in so tudi že prvi odgovori na probleme, ki so se pojavili. Mogoče na začetku samo toliko, pol pa bom se vključevala še v razpravo. Bi se mogoče jaz tukaj zdaj oglasila, če lahana. Ja, jaz sem tudi v bistvu nekako iz tega razvojnega obdobja prehoda v odraslost, kot tudi vsi ostali večinoma doktorski študenti in mladi raziskovalci, se prav ta nekaj med 20 in 30 letom. Ja, bi se mogoče bolj iz tega dela oglasila, da delam dejansko, poleg tega, da sem jaz tudi mlada in tudi raziskujem in tako naprej, tudi se delujem v programu Umra, se pa v svoji praksi ukvarjam veliko z mladimi ljudmi, ne? Z mladimi dekleti, z mladimi fanti in tako in s kakšnimi težavami oni prihajajo. Točno tukaj je tudi gospa Marčela omenila ta izolacija, da si kar naenkrat sam seboj, vse nekaj online, ne? Mi pa si dejansko kot mladi želimo mogoče tudi več družati z drugimi, pač ne samo tako v prostem času, tudi mogoče v tej akademski sferi. Potem porast opažam anksioznih motenj in drugih motenj razpoloženja, depresivnosti, tudi suicidalne težnje, ne? Tudi na Umra delavnici imamo prav posebno delavnico jutro motnih razpoloženja, če koga zanima, zelo vabljeni, drugač pa zelo velike tudi porast moten hranjenja, kar veliko klient imam s tem in kako se zdaj tukaj s tem znajdeti, ne? Tako da to vrstne težave opažamo, zaenkrat bi tukaj rekla iz svojega praktičnega dela. Ok, mogoče, če bi tlele kar nadaljeval, ker se nanaša na to, kar je tudi Anja rekla, se pravi, jaz delam hkrati psihoterapevtsko, se pravi, s klienti in hkrati sem tudi profesor na oddelku za psihologijo, kar pomeni, da delam direktno mentorsko, se pravi, z doktorskimi študenti. In v bistvu se zelo strinjam s tem, kar ste že omenili, ne? Se pravi, ena stvar v bistvu je ravno to pomankanje stikov, se pravi, socialna izolacija. Za nekatere mogoče je tudi to, kar sem opazil, da lahko pride tudi do več konfliktov v družinskih, partnerskih odnosih, ko tudi raziskave kaže, da se je na nek način nasplošno povečala stopnja tudi nasilja v partnerskih odnosih, ne? Se pravi tudi v Sloveniji. To je pomembna zadeva, ne? Se pravi nekateri, kako bi rekel, tudi študenti v bistvu so se vrnili domov, ne, se pravi v svoje domače okolje, ker v bistvu je lahko zelo težka situacija, ne, se pravi v familiji. Ne.
Drugač pa v bistvu bi rekel, da se vsaj iz mojih izkušenj kot terapevt, supervizor, ljudje zelo različno soočajo s tem. Pri nekateri so se stiske dejansko zelo povečale, nekateri moji klienti pa dejansko se kar dobro soočajo. Ali pa jim je v bistvu to mogoče ta situacija, kako bi rekel, celo olajšanje. Zdaj v mislih imam mogoče kakšne klijente, ki so v bistvu nasplošno bolj umaknjeni vase, izolirani, ima občutek, da je nekaj narobe z njimi, v bistvu, ker niso to družabni, socialni in pri nekaterih klijentih v bistvu se nekako počutijo celo boljš. No? Ampak seveda, nasplošno pa lahko rečemo, da je prišlo do povečanja vseh teh težav, o katerih govorimo. Hvala, bom še jaz. Najprej hvala za povabilo. Jaz sem še do predvčerajšnjim vodila resor visokega šolstva, kamor sicer spadajo doktorski študentke in študenti, ne pa tudi postdoktorski študenti in mlade raziskovalke in raziskovalci. Ti spadajo namreč pod direktorat za znanost. Ampak če dovolite, bi vendarle tukaj izpostavila tole, kar je že prej kolegica Aleksandra rekla, da bo verjetno v nadaljevanju podala več informacij. Ampak ob samih psiholoških stanjih, za katere pač prihajajo prvi podatki, lahko vidimo, kaj se dogaja v sami spremembi načina delovanja akademije. Poglejmo na primer raziskovalke v zgodnem obdobju, če se spomnimo v tej formativni dobi raziskovalca, je ključnega pomena predvsem mreženje. Mreženje v tem trenutku odpadlo. Ne? Odpadlo je tisti del naključnega mreženja, ki prihaja do relativno spontanih možnosti in stikov in ta mreženja so zlasti v teh prvih letih ključnega pomena za oblikovanje neke raziskovalne agende in samega socialnega omrežja raziskovalke. Ta del je drastično upadel, če smo v prvem valu mislili, da se epidemija končala tam nekje maja, se zdaj ta epidemsko obdobje podaljšuje v neko neskončno premico in v tej točki je recimo eno leto v življenju raziskovalke, ki je vstopila šele na pot raziskovanja v zadnjih dveh letih, skoraj polovica njenega akademskega raziskovalnega ustvarjanja. In z tega vidika je zagotovo to formativno obdobje vzpostavljanja kariere izjemno kritično. Istočasno, če pogledamo se, slutimo na nek način prihajajočo gospodarsko krizo. Ta gospodarska kriza ne bo samo lokalna, bo evropska, bo svetovna. In pri teh gospodarskih krizah vedno vemo, da se opravljajo, dogajajo rezi v priložnosti. In to niso samo rezi v finance, samo financiranje znanosti, ampak potem tudi vse recimo ostale priložnosti. Naprimer, rezanje raznih profesionalnih računov, kjer si lahko z objavo prihranil nekih sredstev za to, da si lahko kupil, ne vem, udeležbo na neki svetovni konferenci in tako naprej. Vse drastično zmanjšuje priložnosti, ki so ključnega pomena predvsem v tej formativni fazi. Za raziskovalke in raziskovalce, potem kasneje, ne, za protiredni profesuri, so vse te ključne priložnosti nekoliko manj ključne, pa mi boste tukaj, morda boste lahko kolega dopolnila ali pa me popravila, ampak za mlade pa ta trenutek eksistenčne krize in negotovosti, po moji oceni, tisti najbolj ključni, drastični moment, ker namreč tudi zaključka te faze trenutno še ne poznamo in je zato res velika težava na horizontu. Lahko mečko zdaj o teh podatkih, katere sem, ker se direktno navezuje kolegica Ana lahko, navezuje na to, kar je kolegica Jana zdaj govorila. Če pogledam na evropski ravni, o čem smo se pogovarjali takrat decembra, ko smo se pogovarjali in kaj so večinoma sporočali vsi, je točno prav to, kar je zdaj bilo rečeno. Ena kombinacija teh mentalnih težav, aneksioznosti, strahu, izolacije,
pomankanje koncentracije, recimo, in strah od prihodnosti. In seveda ta strah od prihodnosti in to dve tretjine vseh, katere so spraševali, jih je strah njihove prihodne ekonomske situacije. Torej, nekaj je vezano na to in temno naše, seveda tudi to, kar je kolega Žvelc omenil, tudi vse slabe stvari, ki jih doživljamo in vsa nasilja v zasebnosti so se stopnjevala. Torej, nekaj je tega intimnega, nekaj je pa povezano z racionalnostjo. Torej, vemo, kaj lahko sledi in čim daljša je kriza, je možnost, da bo v prihodnje še hujše. To je nekaj, kar je sistemskega in kar res ogroža dobro počutje in mentalno zdravje večina teh mladih ljudi. Zdaj, zelo pomembno je pa tudi, da smo ugotovili razlike med mladimi raziskovalci in raziskovalkami. Torej, pokazalo se je, da so doktorski raziskovalci, ki so ženske, ki so migranti, ki so na določenih področjih, kot je humanistika in družboslovje, se počutili, ni nujno, da so bolj ogroženi, ampak so se počutili slabo. So govorili o več težavah, so poročali o večjih problemih. Torej, razlike so spet ekonomsko pogojene in pravim tudi te zanimivo iz različnih področji, kar govori o logiki teh področji, kar govori verjetno tudi spet o ekonomski situaciji teh področji. Seveda, humanistika in družboslovje je kronično podfinancirana in je za pričakovati tam tudi racionalno, ne samo tako individualno več problemov. In pol se je pokazalo tudi, da je bistvena razlika v mentalnem zdravju se pokazala med temi, ki so imeli možnosti sodelovanja, neformalnega sodelovanja z peer communities, z skupnostmi svojih kolegov in kolegic in temi, ki te možnosti niso imeli. Celo, če je to bilo preko Zooma in digitalno, ampak vsem, ta podpora delovnega in socialnega okolja je bila zelo pomembna. Zdaj ne bom govorila o tem, kaj smo naredili, skačem na to NIJZ-evo raziskavo, ki je krasna, ker je res veliko udeležencev pokrila in je tudi se ponavlja glih zdaj, če bi naredili to okroglo mizo naslednji teden, bi imeli frične podatke, ampak ti so tudi dobri, torej kaj so, jaz vam govorim samo o 606 študentih, ki so in študentkah, ki so sodelovali in to so v glavnem bili študenti in študentke iz osrednjoslovenske regije, ampak s temi omejitvami, kaj so rekli, torej opozarjali so na simptomatiko depresije, na kronično utrujenost, anksioznost, več kot polovica se je srečevala z težavami hranjenja, ki so povezanimi s hranjenjem, ki so že bile omenjene. In zanimivo upad koncentracija, kot tudi na evropske ravni in tudi motivacija za študijske obveznosti, pomankanje, spet izolacija, pomankanje spontanih stikov in občutke, to mi je bilo strašno zanimivo in to mi je bilo novo, občutki krivde, če si vzamejo čas zase, a jih čakajo študijske obveznosti. Torej, jeste, pomankanje strukturiranosti tega pod narekovaj delovnega ali študentskega časa, to je strašno. Ljudem morajo se sami strukturirati čas in to je hujše, kot če je čas strukturiran znotraj normalnega delovnega okolja. In seveda, absolutno, razlika med tistimi študenti, ki redno opravljajo študentsko delo, kar pomeni, da to delo rabijo iz materialnih razlogov in temi, ki tega študentskega dela ne porabijo, tiste, ki ga opravljajo redno, imajo stisko, intenzivnejšo stisko zaradi upada dohodka in materialne varnosti. Ne? To je popolnoma jasno. In to, kar je kolega Žvenc, se tudi potrjuje povečanje, sicer ne dramatično pri doživljanju nasilja, ampak 5% spraševanih študentk in študentov je doživljalo nasilje v družinskem krogu in sicer majhen odstotek, samo
1%, tudi porast nasilja na delovnem mestu, torej nasilja v tem delovnem okolju. Glavobol je bolečina v hrbtu in so poročali, ampak o tem bomo še, o veliko potrebe po podpori. Fajn, se mi zdi, da je potrebno tu izpostaviti to ravno to navezavo med sistemskim in osebnim, individualnim. Namreč v slovenskem prostoru imamo omejene možnosti zaposlitve doktorskih študentov, velik del populacije je v bistvu podvržen prekarnemu negotovemu življenju, saj si doktorat raziskovalke in doktorske študentke plačajo same, tekom študija raziskovanja morajo poskrbeti še za preživetje v obliki študentskega dela, kakor druge prekarne zaposlitve. In tudi, če dobijo zaposlitev, na primer v obliki mesta mlade raziskovalke, je po zaključku tega delovnega razmerja oziroma po dizertaciji položaj precej negotov. Možnosti za podoktorski študij pri nas skoraj da ni, zaposlitev na področju raziskovanja pa jih prav tako primankuje. In če temu dodamo še splošno situacijo razgradnje socialne države, stanovanjske krize in tako naprej, tudi specifike dela od doma, kot že omenjeno v času pandemije, naprimer tudi spolno delitev skrbstvenega dela, ki je disproporcionalno prizadela ženske raziskovalke, jasno vidimo alarmantno situacijo, v kateri se znajdejo raziskovalke na začetku svoje poti. Morda me na tem mestu zanima strani kolegice Ibrčič in kolega Špelca, kakšno vlogo pri tem igrajo osebne značilnosti oziroma osebnost, perfekcionizem, tudi sindrom prevaranta oziroma imposter sindrom, na duševno zdravje in njihov vpliv na izide na področju raziskovanja. Mogoče jaz kaj začnem, pa pol Grega dopolnil. Ja, prej, kaj ste tudi gospa kolegica Aleksandra imela ta grozne občutke krivdene. Če ne izpolnjuješ vseh zahtev, te zahtev je pa mnogo in včasih so tako presegajo samega sebe. Ne? In če ima študent to zelo močno razvit perfekcionizem, tukaj nastane in tak velika možnost oziroma nevarnost za kakšne izgorelosti oziroma kakršne, razvoje kakršnega koli, ne vem, če smo danes se pogovarjamo o duševnih težavah, seveda vzpon teh duševnih težav. Zdaj smo rekli, če ima zelo močno razvit perfekcionizem oziroma sindrom prevaranta, mogoče sem razložim, kaj to je, se pravi, ko se uspešni posamezniki v sebi počutijo v bistvu nesposobne, nekompetentne, neinteligentne, kljub temu, da so dosežki visoki. Ne? Recimo, da študenti oziroma raziskovalci dosegajo res zavidljive uspehe, vendar sami tega ne vidijo. Ne? In v bistvu, kaj ti pomaga, če vsi vidijo, recimo, ne vem, mentor, ampak če ti sam tega ne čutiš, ne, sam seb ne priznaš, si ne rečeš, daj nobene pohvale. Tako da jaz mislim, da na tem je treba delati, recimo tudi v procesu psihoterapije, psihološkega svetovanja, o čemer bomo mogoče še kasnej. Potem, če imamo mi zelo visoko razvito vestnost, a ne potrebo, da si vedno pride najboljši, vse obveznosti upravaš. A ne? To je sicer zelo dobro, ne? Ker si ti uspešen na svojem področju, recimo a ne, kot mladi raziskovalec in vse, ampak problem je pa tukaj, da pozabiš na svoje prosti čas. A ne? Kaj pa še mene poleg raziskovanja in vlaganja mojo, ne vem, doktorsko dizertacijo še veseli? Kaj v bistvu še sestavlja mojo identiteto? A ne? In tako, kot smo se pogovarjali, slaba je, ne vem, prognoza za poslovanje in tako, in če je to vse, kar moja identiteta predstavlja, se pravi, da se bom zaposlil, da je biti, ne vem, raziskovalec, akademika, ne, velik del moje identitete, kaj mi pa potem ostane, če to vzamejo, a ne, velike enega občutka praznine, velike ene negotovosti in stvar je zelo, zelo, zelo naporna in boleča in čas, da se mogoče res študent oziroma kot družba oziroma cela ta današnji dogodek, katerega naslavljamo, da mogoče stopimo dva koraka nazaj in se vprašamo, kaj bi se zares pomembno, ne? Ker ni zdravje brez duševnega zdravja, plus, če si ti recimo preveč sebe ženoš, ne? Tukaj tako potem posegaš v svojo fizično zdravje, ki si tudi prej omenila, in psihosomatika je pa tudi eno tisti, ki je zelo, zelo, zelo porastno. Kot tuk jaz, kaj pa Gregor? Ti bi še dodal. Ja, hvala, Anja, za tole. Tako se kar zelo strinjam s tem, kar si rekla. Jaz bi rekel, da ena stvar je, dobro je imeti v misli, se pravi, da vsi mi doživljamo stres, različne stiske,
sploh zdaj v času korone, tega ogromen. Ne? Ampak je zelo pomembna zadeva, kako se s tem soočamo, kaj naredimo. Ne? In zdaj v praksi večina klientov, ki išče pomoč, ki ima težave, ima dostkrat zelo negativen odnos do samega sebe, ne? Do svoje bolečine, do svojega trpljenja. Se pravi, da ko doživljajo stisko, se hočejo tega znebiti, imajo občutek, da so šibki, se kritizirajo, ne smem tega čutiti, moram biti močen, moram biti trden. In to povzroča v bistvu še večji notranji konflikt. Ne? Tako da raziskave kažejo, da dejansko izogibanje svojemu doživljanju, izogibanje svojim neprijetnim čustvom, dejansko vod v, kako bi rekel, v, dejansko v težave v duševnem zdravju. Ne? Tako da, in seveda to v veliki meri izvira iz naše familije, iz naše družine in seveda socialnega okolja. Ne? Se pravi, kakšni rabimo biti močni, trdni, čutiti stisko je nekaj slabega, možeš biti močen, možeš biti trden. In v bistvu dostkrat najdemo to, da se ljudje kritizirajo, ko jim je težko, ko čutijo nemoč, tesnobo, se potem še dodatno kritizirajo in obsojajo za to. Ne? Tako da se mi zdi tukaj, da je zelo pomembno saj v, na splošno delati na sprejemanju sebe in sočutju do sebe. Do, v bistvu delamo na nekem novem odnosu do samega sebe. Kako biti s to tesnobo, z stresom, ki je neizogibno spremljevalc vseh nas. Ne? Vsi mi to doživljamo. Ne samo klienti, ki imajo duševne stiske. Se pravi, ampak kako razvijati ta nov pozitiven notranji odnos. Tok bi še dodal, no, tako da. Mislim, nočem Jani vzeti besedo, če hoče, ampak bi sem odreagirala, če smem Jana. Izvoli. Jaz sem sociologinja, pa tudi predstavnica institucije Univerze v Ljubljani. In jaz se strinjam, seveda, zelo je pomembno to, kakšni smo ljudje in individualno, kako se najsemo s stresom. Ampak jaz mislim, da tudi vi ste, Ana, zelo lepo povedali, zakaj so mladi raziskovalci in raziskovalke zaradi družbenih, ekonomskih razlogov v velikem stresu. In mislim, da je enako pomembno kot to, da iščemo moč v sebi, je treba, moramo institucijo prevzeti odgovornost, da pomagamo na sistemske ravni. Torej, jaz mislim, da bi bilo zelo slabo, ker poslušajo nas, veste, verjetno tudi mladi ali ne tako mlade doktorske študentje. In jaz mislim, da slabo bi bilo, če bi iz, te, iz tega omizja slišali, morate delati na sebe in biti močni. Ker veliko, posebej zdaj v takih krizah, kot smo zdaj, veliko tega je sistemsko dano ali ne dano. In tukaj je odgovornost države, ministrstev in tukaj je bilo nekaj narejenega. In to je dobro, da je bilo narejeno in moramo na ta način delati tudi naprej. Torej, tudi, ko se bomo pogovarjali mogoče o mentorjih, ne mentori kot ljudje, mentori v svojih vlogah morajo odigrati svojo vlogo. Doktorska šola Univerze v Ljubljani kot inštitucija. Torej, to se mi zdaj strašno pomembno, da ne bi ljudje mislili, da so se sami krivi. To ni samo odvisno od psihologije človeka, ampak to je enostavno to, v kar nas silijo, to, kar ste rekli, zmanjšuje se podpora socialne države. To je težava. Proti temu se je potrebno boriti. Te ravni se mi zdijo zelo pomembne. Ja, hvala še. Aha, seveda. Zvolite. Nekaj v tem smislu sem želela dodati, ne, da eno je seveda mikronivo soočanja z stisko v svoji mikrolokaciji in tako naprej. Drugo pa je tisto, kar se sistemsko uravnava in ureja. In recimo, ne vem, če ste seznanjeni, pa če lahko kar v angleščini, sta dva stavka sta. In sicer Damien Barr je napisal eno res čudovito poezijo o točno tej temi, in sicer o duševnih stiskah mladih raziskovalcev v času epidemije. In se mi zdi ta ključna dva stavka, kjer je rekel we are not all in the same boat, we are in the same storm. In mislim, da se to lepo navezuje na to, kar ste že prej povedali. In sicer demografske karakteristike,
verska pripadnost, kulturne identitete, rasa, hendikepiranost, posebne potrebe, specifične potrebe in vse ostale lastnosti, ki jih posameznica nosi in se mi zdi, da se v času epidemije na nek način včasih prav prisilno demonstrirajo, namreč ker so nek zaviralni dejavnik in tako kot je pač rekel Bar, ne, je tist we are in the same storm, ampak nismo pa v istem čovnu vsi. Ne? In tudi, ko se pogovarjamo o raziskovalni sferi, bi samo še enkrat želela povdariti, da se mi zdi, da bodo res kolateralna žrtev te pandemije, predvsem doktorske študentke in študenti in mladi raziskovalci in raziskovalke. Za nas, ki smo na nek način bolj konsolidirani v raziskovalnem sistemu, seveda smo tudi ranljivi, ne? Ne govorimo o tem, da nismo. Ampak to, kar so že kolegi pred mano povedali, predvsem ta negotov zmanjšanje možnosti in priložnosti se drastično izkazujejo že v treh generacijah, recimo treh kohortah raziskovalcev, torej pomagajte mi prosim za slovenščino. Skratka, tisti, ki so že tenured, ne, stalni, redni, tisti, ki so, recimo, ki smo zdaj na nek način konsolidirani v srednji fazi karijere in ti, ki se šele formirajo kot raziskovalci in raziskovalke. Ne. In kolateralna žrtev se mi zdi, da bodo ravno zaradi tega, ker ima ta dve bolj konsolidirani skupini raziskovalk in raziskovalcev absolutno premalo časa, objektivno gledano, da bi lahko nudili vso tisto podporo, negovanje, ki ga sicer lahko v nekih mirnodobnih okoljih ponujamo. In tukaj ne gre za to, da ne bi šlo, da ne bi hoteli solidarnostno podpirati svojih mlajših kolegic in kolegov, ampak enostavno objektivni čas je tako stisnen in ljudje smo tako zelo pritisneni v te časovne horizonte, kjer se vloge, ki jih opravljamo, samo množijo in jaz mislim, da lahko oziroma moramo govoriti o vseh teh stiskah zelo odprto. Če lahko in če mi sem dovolite, da ne prevzamem preveč prostora, ko sem prihajala v Slovenijo, recimo se mi je zdelo, kako to, kar ste že večkrat danes upozorili, da je vprašanje duševnega zdravja v Sloveniji še vedno zelo tabuizirano. Da se, ne govorim, da druge ni, ne, ampak recimo, da so razni mnenjski voditelji začeli prevzemati osrednjo vlogo pri pogovorih, pri odkritih pogovorih o tem, da za določenimi epizodami težav z duševnim zdravjem, stiskami in tako naprej trpimo vsi. In ključno tukaj je, in to po moje pa je naša ključna vloga, tudi institucij ne nazadne, da zelo odkrito o tem govorimo. Da recimo odkrito povemo, da že nekaj noči ne spimo zaradi tega, ker se naši možgani enostavno ne sklopijo, da so pritiski taki in drugačni. Kolega Anderluh je prej rekel, da se zelo veseli sklepov te okrogle mize in oziroma celotnega dogodka in eden od teh sklepov sigurno je, kako lahko metriko uspešnosti prilagodimo tej drastično predrugačeni situaciji, v kateri smo se znašli. Ne nazadnje, ne, koliko recimo reviewerjev lahko dobimo mi, ki smo uredniki strokovnih revij, na vsak rokopis nam jih zavrne vsaj trikrat več kot v preteklosti. Kar pomeni, da se tudi obdobje objave podaljšuje iz objektivnih razlogov. Na koncu te pa potem kolegi še vedno vprašajo, koliko člankov si objavil v letu 2020. Ja, Parmejdun, preživel sem leto 2020, ne? In to je zame že zelo velik uspeh in dosežek. In mislim, da če se lahko začnemo zelo odkrito v teh stvareh na tak način pogovarjati, predvsem tisti, ki smo odločevalci in ki odločamo o prihodnosti javnih politik in institucionalnih rešitev, potem mislim, da smo zmagali. Hvala za ta dodatek. Definitivno se mi zdi pomembno, da govorimo ravno zaradi raznolikosti nas, ki se danes pogovarjamo o tej konstelaciji med osebnim in družbenim, strukturnim, sistemskim in osebnim in kako v bistvu sistem interpelira posameznika, kako se potem posameznik, posameznica z neko dekolonizacijo uma lahko zoprstavi sistemu, ki nas uposili. Kot ste že nakazali, je tudi mesto mentorja, mentorice zelo pomembno. Ne moremo študentke oziroma mlade raziskovalke izolirati, atomizirati, vedno je v odnosu z svojo mentorico. In pri tem je zelo pomembno, kot ste tudi že spajavnih nakazali, da pri tem prihaja do enega točkovnega sistema in sicer mentorica postane ena oseba glede na določene merilce uspešnosti na raziskovalnem področju, ki v praksi pomenijo seštevanje različnih točkovno vrednotenih dosežkov, torej koliko člankov, nekih drugih zadev objavljenih,
niso pa seveda ovrednotene spretnosti, ki so ključne za medosebne odnose, spretnosti vodenja, mentoriranja, pedagoška znanja in tako naprej. Mentorice pri nas ne rabijo oziroma niti nimajo na voljo usposabljanja na področju mentorstva, mentoriranja doktorskih študentk in obkratni stigmatizaciji, psihosocialnih stisk, neupoštevanju vzrokov, učinkovanje posledic izgorelosti, prekomernega stresa in tesnobe. Je na mestu vprašanje, kaj je vloga, naloga mentorice v teh primerih pri prepoznavi pomoči usmerjanju študentke z težavami v duševnem zdravju in seveda ali mentorice pri nas sploh priznavajo in prepoznavajo pomembno vlogo duševnega zdravja. Ok, mogoče, če lahko začnem s tem. Mislim, da je to, ko smo že pri tem, kaj lahko naredimo, morda bi bilo tukaj možno narediti spremembe v prihodnosti. Ne? Se pravi, da več podarka tudi na usposabljanju mentorja. Zdaj, se pravi, izhajam iz področja psihoterapije, ne? In tam vemo, da je v bistvu ravno delovni odnos, delovna alijansa, eden od najbolj pomembnih faktorjev izida psihoterapije. In jaz bi rekel, da to lahko prenesemo tudi v določeni meri na mentorsko vlogo. Se pravi, da mentor razvije odnos, kjer se v bistvu lahko mentoriranec čuti dovolj varnega, da lahko podeli, se pravi, kjer težave ima pri svojem delu, ne, se pravi, in morda bo tudi omenil, se pravi, kaj se dogaja, nekako, zaradi česa ima težave, se pravi, ena stvar je vzpostaviti pogoje, da lahko dejansko mentoriranci svobodno govorijo, da se počutijo dovolj varno nekako z mentorjem. Ne. Druga zadeva je pa seveda ta vidik nalog, se pravi, da imata mentor in mentoriranec občutek, da sta skladna v smislu tega, kaj želimo narediti, v katero smer hočemo jeti, kako bomo prišli do tega. Ne, se pravi, in jaz mislim, da se v bistvu večinoma usmerjamo kot mentori na ta nivo naloge, se pravi, kaj treba narediti, se pravi, dajmo dati informacije. Ne. Ampak včasih so blokade pri študentih, doktorskih, povezane tudi z drugimi vidiki, ne, kot je perfekcionizem, kot je kot prej ste rekli, ti sistemski vidiki, ne, se pravi vezani na stisko, kako bodo naprej. In jaz mislim, da lahko v določeni meri, se pravi, če se mentoriranje čuti varno, sliša ga strani mentorja, da je to lahko en protektivni zaščitni faktor. Se pravi, tudi za različne stiske, ki jih doživljajo. Seveda pa lahko pride tukaj do velikih zapletov, v tem odnosu in tudi iz superviziji, ko delam s terapevti, je bilo par primerov, ko je dejansko bil odnos mentorjev trauma, traumatski odnos. Ne? So rabili zamenjati mentorja in tako da na to bi dal jaz več poudarka, no? Če gledamo v nekih rešitvah. Tako da evo, toliko za enkrat. Hvala. Lahko mislim, da Mlada akademija in Univerza v Ljubljani, drugi tudi, ampak mislim, da mi zdaj že nekaj let delamo, kar nekaj, kar jaz imenujem ustvarjanje nove kulture mentoriranja. Torej, jaz res sem zelo hvaležna, da izbirate najboljšega mentorja, mentorico leto, vsako leto in to je, ko pohvalite ljudi, ki delajo dobro, po drugi strani je jasno tem, ki tako ne delajo, kaj je narobe z njimi. In jaz mislim, da vloga mentorja je ključna za mladega raziskovalko, to ve vsak, ki je delal doktorat in ta vloga dolgo ni bila jasno opredeljena. Torej, jaz sem še iz generacije, ko so mentori, za mnoge od nas te dalje seznam literature, če sploh so bili zraven, če so enkrat ali dvakrat prebrali to, kar se je naredil ponavadi nekje na koncu. Torej, niso se veliko ukvarjali s svojimi mentoriranci in to je, sploh jim ni bilo jasno, kaj je narobe pri tem. Mnogi so bili drugačni. Danes pa želimo na univerzi res, že, da imamo pravila, imamo pravilnik, dajemo določeno, obstajajo ne
sicer za vsakega mentorja obvezna, ampak obstajajo določeni poskusi izobraževanja, delavnic in tako naprej, da ozavestimo, da je mentor bistveno več kot samo človek, ki ti da nekaj na svetu, ali tudi celo bistveno več kot samo psihološka podpora. Absolutno gre za človeka, ki ti mora odpirati znanstveni prostor. Torej, mentor, mentorica v tej krizi, seveda kot vsak sodelavec, sodelavka, ti je v pomoč, če je v redu človek, ampak za lajšanje stisk vedno in tudi sedaj v stiski je zelo pomembno, da mentor, mentorica ve, kaj je potek doktorskega študija, kje so točke, kjer se to ustavi ali gre smutli naprej, kje so vloge, katere pravim ne samo ob izdelavi doktorske dizertacije, ampak ob nasvetih, kje in kako publicirati, na katero in kako priti na konferenco, kako sodelovati z ljudmi, kateri ti bodo v karieri nekaj pomenili. Da te podpira, mentor je bolj pomembna oseba, kot se mogoče ljudje, ki niso v akademiji, mislijo. Torej, človek, ki je dober mentor, ki dobro upravlja to vlogo, je mlajšemu kolegu, mlajšemu poletih ali po izkušnjah, podpora na karierne poti. To ni samo človek, ki skrbi skupaj z doktorantom, doktorantko za dobro doktorsko dizertacijo, ampak ga usmerja v akademskem ali zunaj akademskega prostora, išče njegov sedanji prostor, podpira ga z vsem svojim znanjem, sposobnostmi in tako naprej in mu omogoča čim se da lažji prehod po opravljenem doktoratu, kamorkoli že mislite, da bi bilo dobro, da mladi raziskovalec nadaljuje svojo pot. In pravim zdaj spet še enkrat, to ni odgovornost osebna mentorja. Mi to delamo na Univerze v Ljubljani kot odgovornost inštitucije. Torej, mi imamo protokole, kaj se zgodi, ko se zgodi neljuba situacija, pa se zgodi, da mentor in mentorirana sta v strašnem konfliktu iz mnogih razlogov. Takih drugačnih, osebnih, poslovnih, so protokoli, kako to reševati. In tega ne sme reševati doktorant sam. On verjetno da iniciativo, ampak institucija, na kateri doktorira, mora biti odgovorna za to, da se to vrstne težave in problemi razrešijo. Torej, mislim, pravim, da smo nekaj že naredili, to je nenehno potekajoč proces in pravim, zdi se mi, da ne smemo pustiti, da ima doktorant ali doktorantka srečo ali nesrečo z mentorjem. To ni stvar sreče, to je stvar pravil, urejenih razmerij in da dobra institucija, dobra organizacija dela. Zdaj ste tukaj še navezala v bistvu dobeh, kar sta povedala, se prav, ja, da ni zmeri najbolj cilj pomemben, se prav, no zdaj pa bom naredil to, ne, doktorsko delo in potem je to pomembno, je v bistvu pot je bolj pomembna kot cilj. Cel ta proces, ne, ki ga imate v bistvu mentoriranec in mentor. In vidva sta oba opozorila na te sistemske dele, a ne se pravi, kako bi mogel tudi nekdo to spremljati, kaj se dogaja, da ni vedno, da mora to v bistvu mentoriranec, pač ne vem, da bi bil on kriv ali pa da je on odgovoren, kakšen odnos imate, ampak če se tukaj v bistvu navežem še na ta del recimo študentov, da bi tudi oni prepoznali, ne, tiste dele oziroma tiste znakce, ko pa nekaj ni v redu in da v bistvu, da je ok, da imajo pravico in da lahko izpostavijo, da recimo nekaj ni všeč, ne samo kar se tiče tega dela samega doktorskega dela, ampak ta odnos, da prepoznajo, se pravi tiste dele, ko v odnosu niso ok, ampak kam zdaj to nasloviti, ne, je to zdaj drugo vprašanje in tukaj bi se mogoče sam umela, pa magar bomo pa še Ana umele pri rešitvah, ne, raznih svetovalnicah, ki bi jih lahko Univerzo v Ljubljani imele, kjer bi lahko tudi recimo študenti ali psihologije, študenti psihoterapije delovali, kamor bi se lahko te pač mentoriranci obračali, spravi ne samo o težavah, ki jih povzroča ta
pot do doktorskega dela, ne pač ta listina, ki je, ampak kaj vse zraven tudi doživlja, ker ta del je tudi pomemben in je del izkušnje tistih štirih oziroma kakor pač let pišejo nalogo. Ne. Če smem še jaz dodati, jaz bi pa tukaj izhajala iz britanske izkušnje, pa bi nadgradila to, kar je kolegica Aleksandra povedala in sicer samo delo v tem formativni fazi oblikovanja raziskovalke in raziskovalca, ko pridobiva ta certifikat za samostojno raziskovanje, je seveda mentor, mentorica ključnega pomena. In zato smo recimo v Združenem kraljestvu ustrajamo na tem, da mora imeti vsak vsaj dva, ki na nek način komplementarno dopolnjujeta vse vloge, ki jih pač mentor mora imeti, tudi predvsem zaradi tega, da se aktivnosti, torej ne samo komplementarno, torej dopolnjujejo, ampak da recimo tudi v primeru določenih potencialnih konfliktov ali zaradi idej, ali zaradi ideologij, ali pa povsem na osebnih ravni, vedno lahko na nek način nekdo te stvari balansira. Ampak in seveda, ne, potem je to vključeno pač v akademsko državljanstvo in ti se moraš z svojim doktorskim študentom srečati vsak teden. Enkrat na teden, obvezno, rezerviran termin. Zaželeno je, da se zlasti v prvem letu ti termini opravljajo v fizičnem prostoru, zdaj seveda to ni možno, ker izgubiš nekaj tistega, ne, občutka za svojega študenta, ki ga virtualni prostor pač ne more nadomestiti. Ne. Ampak kar bi pa želela dodati, je pa ključnost vprašanja mentoriranja ves čas svoje kariere. Namreč, na nek način pozabljamo, da smo vendarle ves čas v svoji karieri na nekje novi. In ključnega pomena vedno je, da imaš ob sebi formalno nekoga, ki je vedno eno stopnico karierno nad tabo. Tako kot je rekla Aleksandra, zato da ti odpira znanstvene poti, potem kasneje seveda ta funkcija preraste temu in pridobi neke druge pomene, ampak ključnega pomena je, da se zavedamo, da ne glede na to, kje v svoji karierni poti raziskovalke smo, ves čas potrebujemo nekega senior, rečemo temu vzorčnega, kako se reče, danes mi pa slovenščina potrebuje več, model. Skratka, in fino je, ne, če si lahko na nek način tega človeka izbereš, čeprav formalno seveda to ne gre, ker ti pač mu alocirajo ure in tako naprej in dobi pač priznano namesto denarja ure, ki jih temu nameni, ampak tudi redni profesori, da ne bo pomote, redni profesori in profesorice potrebujejo mentorje. Kdo so ti mentori za redne profesori in profesorice, pač potem seveda odvisno od posameznega konteksta. Ampak da ne zaidem, ne, ključnega pomena je opolnomočenje doktorskih kandidatov in kandidatk in predvsem raziskovalk in raziskovalcev v zgodnji fazi njihove kariere, zaradi tega, ker gre tukaj za zelo močne strukturne elemente moči. Namreč naše raziskave so praviloma na koncu, ne, ko si že enkrat doktor znanosti, tako nišne, da so tvoji krogi, v katerih ti komuniciraš, izjemno ozki, svetovno gledano ozki. In mi si tukaj ne moremo dovoliti, da bi nas osebni spori, osebne stiske in tako naprej na nek način za 40 letja potem zaznamovale v času naše kariere. In to pa res potem vodi, ne, do samomorov, da ne bo pomote, ne, v akademiji je samomorilnosti, tudi kariernih samomorov izjemno veliko. Pa o njih zelo malo govorimo, tudi zelo veliko posmehovanja je recimo v smeri nekoliko šibkejših osebnosti, kolega bi znala to strokovne utemeliti kot jaz. Ampak ta del, ne, da nisi sam in da pripadaš neki skupnosti, je tako kot vsakem okolju tistega res ključnega pomena in še bolj v začetni fazi. V Združenem kraljestvu, ne nazadnje tudi na Švedski, se nam trenutno dogaja, da masovno izgubljamo potencialne naslednike v raziskovalnem prostoru, predvsem zaradi tega, ker raziskovalni prostor postaja preveč nesiguren. Preveč
preveč vsega je v sodobni raziskovalnem okolju, kar je ljudem premalo privlačno, da bi iz tega naredili življenjsko kariero. In to je tisto, na čemer mislim, da mora tudi Slovenija zelo, zelo dobro graditi, namreč najprej ustvarjati svoje naslednike in naslednice, jih skrbno negovati, jih varovati, podpirati. Recimo, jaz, če dovolite osebno izkušnjo, recimo kolegica Aleksandra mi je pred približno 100 leti rekla, Jana, vsi so že naredili doktorat, kaj če bi ga tudi ti? Pa sem ga, ne, potem sicer res malo kasneje kot drugi moji vrstniki, ampak ne boste verjeli, kako pomembno je, recimo zlasti, če nekdo trpi za tem imposter sindromom, da mu nekdo, ki ga pripoznavaš kot avtoriteto, na neki točki da signal, da imaš potencial, da ima sposobnost in tako naprej. Ne? In to so vse tisti elementi, ki se jih mogoče premalo zavedamo. Mi smo role models za vsem, kar rečemo in vsem, kar naredimo. Mislim, da je na tej točki jasno, da doktorska študentka oziroma raziskovalka na začetku pač raziskovalne poti pestijo številne tako sistemske kot osebne težave in namesto je seveda vprašanje, kako se lotevamo reševanja teh. Po eni strani, kakšna je obstoječa podpora, ki je na voljo raziskovalki v stiski na področju psihologije, nekega psihološkega svetovanja, terapije, podobnih stvari ozaveščanja. Smo že v uvodnem nagovoru doktorice Šprah slišali, da je situacija v Sloveniji v bistvu precej polom, da ni dobrega sistema, ki bi zadostil vsem potrebam. Vprašanje je tudi se, da kako lahko pomaga neko neposredno socialno okolje, mentorica, sodelavke, družina, bližnje prijateljice. Ampak na tem mestu morda, na mestu, da izpostavljamo težave, ki jih ni malo, me zanima, kakšne so po vašem pogledu rešitve za te probleme nezadostne strukturne podpore na področju duševnega zdravja. Mogoče jaz kar le začela oziroma nadaljevala odprej. Ja, stanje je dosti slabo, ne. Kam pa iti po pomoč, kam je da se to kdo vpraša, recimo. Ne vem, pet privatnikov in plačijo, ne. Ampak pa je tukaj spet problem, ko smo se pogovarjali o finančnem stanju in študenti načeloma so finančno mal manj podkrepljenja. Ne? In zdaj v redu, imamo privatno sfero, ampak jaz pa verjamem in upam, da obstaja tudi sistemske rešitve. Če bi mogoče čisto izpostavila primer na oddelku za psihologijo, bila je nekoč neka študentska psihološka svetovalnica, ne, kjer so profesor in tudi starejši študentje pač zastojno svetovali oziroma nudili neko kratkotrajno psihološko podporo študentom in raziskovalcem. Tega ni bilo več. Mi smo tudi enkrat začeli v času mojega študija. Eden od profesorjev v bistvu bil mentor in se nas je par odločil. Smo dali v bistvu oglas na Univerzo v Ljubljani, da študentska psihološka svetovalnica nudi podporo študentom v takšni drugačni stiski. Ne? Tu smo delali nekaj časa, jaz sem kar precej sodelovala tukaj in sem tudi potem mlajšim kolegom recimo predstavljala študije primera in tako. In so bile tudi neke ideje, da bi morda naredili tudi nek klinični modul, kjer bi se starejši študenti, v bistvu mentorirali mlajši študenti, mi pa pač bili pod neko supervizijo. Ne? Ta ideja in ta projekt še vedno teče, ideja je, zasnova je, akcije pa ni. Tako da jaz recimo tukaj vidim eno izmed možnosti, kako bi lahko rešili v tem delu. Se pravi, da bi vsi nekaj imeli, en bi recimo tisti, ki bi vodili pač svetovalnico, bi pač imeli neko prakso, mogoče kasneje tudi nek zaslužek, kakorkoli, ampak dejansko, da bi se ta mreža razširila, da bi lahko študenti šli nekam po pomoč nekomu, ki ima neko znanje, a ne se pravi, ali neko psihološko znanje oziroma psihosocialno pomoč, in hrati, da ne bi bile finance tukaj problemno. Tako to je ena od konkretnih idej, ki tudi stoji nekaj časa že po naših mislih, glavah, predalih, kakorkoli, ampak je potem nekako se ustavila. Ne vem pa, če zakaj točno. Jaz moram samo dati informacijo, da
se ni ustavilo. Torej, na Univerzi v Ljubljani, vsaj to, kar jaz vem, bom delila z vami, torej bom na dva načina odgovorila. Kaj obstaja na Univerzi in kaj smo delali, več, kaj sem jaz bila vključena. Torej, obstaja nekaj, kar je, obstaja prav psihosocialna svetovalnica, ki deluje na, torej, informacijo za vse. Če greste na spletno stran Univerze v Ljubljani in poiščete psihosocialna svetovalnica, boste dobili informacijo, kako do pomoči. Obstaja e-učilnica kariernih centrov, ki tudi ponuja nekatera znanja in informacije, in zdaj vsak teden je e-novičnik kariernih centrov. Torej, naše karierne centre imajo veliko denarja, ker pridobivajo denarja iz razno raznih natečajev in so zelo dobri. In tukaj so pridobili zaradi tega na kariernih centrih tudi denar za stalno rubriko poskrbi za svoje počutje. Torej, tri te stvari obstajajo redno in nenehno. To pa kar, in je specifično samo za mentalno zdravje študentom na vseh stopnjah in tudi za doktorske študente. Obstaja pa nekaj, kar vidim, da dokaj dobro funkcionira. Mi smo ta online svet poskušali na različne načine narediti za ne psihosocialno pomoč, jaz nisem psihologinja, ampak to, kar se je izkazalo in kaj Evropa tudi pravi, da se je izkazalo, čim več neformalnega druženja, tudi če je online. Torej, jaz sem novembra naredila dogodek doktorske šole in sem mislila, kdo si bo vzel čas ob 6 popovdan do 8 se z mano družiti online. 90 doktorskih študentov se je prijavilo na dogodek in so bili 2 ure z nami in smo se, del je bil organiziran program nekaj o komunikacijah v znanosti, nekaj gostov, pozdravil nas je rektor, ampak smo se pogovarjali in družili in to je bilo nekaj, kar mislim, da jim je zagotovo mešan, veliko teh ljudi je tujcev, torej bil je čas, ko niso mogli fizično nikamor. To mislim, da je dobro. Druga taka pozitivna izkušnja, katera mislim, meni je pomagala, upam, da tudi doktorskim študentom, na Fakulteti za družbene vede, to je v okviru študija družboslovja in humanistika, imamo 2 temeljna predmeta. Jaz sem pri enem, to so teorije družbe. Torej, to so predavanja, ampak del teh predavanj se spremeni ali nadaljuje v neformalne pogovore. Torej, mislim, da v sedanji situaciji so profesionalno vodeni kanali in možnosti za profesionalno vodeno psihosocialno pomoč, drugo pa so po moje še neizkoriščene možnosti točno tega, kar nas moti, to je to, da nismo uživo skupaj, ampak online, ampak lejte, boljše, 100-krat boljše online kot na noben način. Torej, tudi ta današnja okrogla meza bi bila boljša, da smo vsi skupaj, ampak je dobro, da je boljše, kot da ne bi bilo. A lahko mogoče sam dodam tole, kar je absolutno, ne, tudi ko smo še na ministrstvu se odločali o teh raznih hibridnih modelih in tako naprej, je bilo vedno osnovno izhodišče, najslabši scenarij je nič. Vse ostalo je vedno boljše kot nič. Recimo v Licu, s katerim pač ostajam povezana na daljavo trenutno, imamo vsak petek ob 5 koktejl parti. Virtualen koktejl party, pa seveda, tu smo vse žive, vse generacije, vsak petek ob 5 prideš ali ne prideš in včasih je res izjemno awkward, ne, ker enostavno ne veš, čim bi, tako kot dizel motor, ne, rabi, da se zagreje, potem se pa enkrat zagreje, pa moramo iti. Ne. Ampak to so tiste neke, o čemer smo se prej pogovarjali, nujnost nekih strukturiranih rešitev, ki so zafiksirane, kaj potrebujemo v tem, izjemno odprtem časovnem horizontu je verjetno nekaj strukturiranosti, nekaj stabilnosti, nekaj predvidljivosti. In ena od teh je v koledar ob 5 v petek koktejl nekaj, karkoli se si lahko zmislite čajanko zaradi mene. Ne? In
veš, da imaš nekaj okrog tega, da se boš lahko tudi tam, recimo, da boš lahko na nek način bolj ali manj spontano, pa vendar le zrežirano tudi povedal stiske svojega tedna, probleme, ki jih imaš. Ampak kar se mi zdi pa ključno, pa na kar opozarjate tudi kolega Anja in Gregor, ne, je pa tisto, da moramo pa mi ne, kot institucije ustvariti stabilna, varna okolja, kjer opolnomočimo tako doktorske kandidatke in kandidate kot mlajše raziskovalke in raziskovalce, ne nazadnje vse zaposlene v akademiji, ki je izjemno pod stresom, že zaradi negotovosti, ki se vtičejo zlasti v Sloveniji, vse spremembe, ki se obeta in tako naprej, mislim, da odpirajo in zbujajo veliko anksioznosti, zelo malo je odkritih pogovorov med državo in akademijo in raziskovalno sfero in to so po mojem mnenju, nepotrebni dejavniki stresa. In ti nepotrebni dejavniki stresa, ti se nakopičijo, ne, in zelo veliko jih je in ko ti nimaš, kaj potrebuje znanost? Znanost potrebuje nekaj stabilnosti in potrebuje predvsem varno ustvarjalno okolje. In če lahko mi ustvarimo to varno okolje za svoje mlajše kolegice in kolege, potem smo naredili že zelo veliko. Recimo v Združenem kraljestvu, kjer je pač brand neprecenljive vrednosti, so zlasti izvršni direktori najuspešnejših podjetij začeli javno govoriti o svojem duševnem zdravju oziroma o stiskah, s katerimi se soočajo. In ko izvršni direktor pove, da ima težave, da se ločuje, da se, mislim, se vse na kaj pove in s čim se trenutno sooča, ampak že dejstvo, da o tem javno spregovori, na nek način daje legitimiteto in možnost svojim zaposlenim, ki imajo manj te institucionalne moči, da začnejo reflektirati svoje stiske in težave. Ker Slovenija ima pa še eno težavo in to je, ne, da smo tako introvertirani pri določenih zadevah in to so zlasti duševne stiske. Sramotno je v Sloveniji povedati, da imaš duševno stisko. Ne vem, mogoče se je zdaj generacijsko tukaj spremenilo, ampak recimo zlasti na štajerskem koncu Slovenije, odkoder prihajam, smo se predvsem zatekali k alkoholu in nasilju. In to so simptomi, ki kažejo na to, da kot družba vendarli nismo dovolj odprti. In če lahko mi ustvarimo določene odprte forume, kjer se zelo odkrito pogovarjamo in tudi tukaj bodo recimo dizel motor učinki, ne, trajalo bo nekaj časa in veliko vztrajnosti bo potrebne, ampak ustvarjanje teh varnih okolij in kontekstu se mi zdi ključnega pomena. Jaz bi v bistvu se strinjal s tem, ker ste omenjali, tako da mogoče bi sam to rekel, jaz imam vse en občutek, da je oziroma težko je prideti ljudem do strokovnjakov, se pravi tistim, ki iščejo pomoč. Ne? Vemo, da v zdravstvenem sistemu so te dosti dolge čakalne vrste, ne? Se pravi težko je dobiti redno obravnavo in seveda za hujše duševne stiske je to nujno nekak, da greš v zdravstveni sistem. Ne? Ampak ob enem bi pa rabila biti v bistvu dokaj dostopno ravno to, ne? Se pravi psihološko svetovanje, se pravi študentom, raziskovalcem, ki imajo težave in mogoče bi v bistvu, jaz mislim, da bi rabili še več na tem delati, no? Ker saj vidim v bistvu, ko delam študenti, je tih stisk zelo, zelo velik, ne? Tako z tega vidika bi, na primer, mogoče rabili na vsaki fakulteti narediti, v bistvu imeti neko tako psihološko svetovalnico. No? Saj na filozofski fakulteti bi to rabili, po moje imeti. No? Zdaj ne vem, vem, da deluje ta psihosocialna svetovalnica, zdaj v okviru univerze, kolegi iz pedagoške fakultete to organizirajo, tako da me zanima, se pravi tudi, koliko ljudi se nekako vključi in tako bi bilo zanimivo videti, kako bi rekel, neke rezultate tega. No? Tako da, ali pa mogoče najdeti poti, da ljudje tudi iz filozofske fakultete se bolj povežajo, no? Kako bi rekel. Ampak jaz mislim vse, ne mogoče bi rabili več na tem delati, no? Se pravi na vsaki fakulteti, saj pri nas na oddelku za psihologijo, no? Se mi zdi, da je bilo to zelo dobro, da bi vzpostavili. Seveda pa rabimo tukaj, ne da bi to bazirali na prostovoljni osnovi. A veste, se pravi, terapevti
klinični psihologi so itak preobremenjeni. Se pravi, rabili bi v bistvu zaposliti ljudi, ki bi v bistvu delali v teh svetovalnicah in bi bil to za njih v bistvu služba, kjer bi v bistvu dela svetovalno delo. Dvomim, da so ti kolegi zaposleni. Mislim, da je, ne vem, morate mi nekako... Ja. Ne, imam na drugi informacije razen tega, da to obstaja, oprostite, okay. In nisem vedela, jaz sem mislila, da so to vaše kolege, da so iz filozofske, nisem vedela, da nimam te informacije. Tako da jaz jih predlagal sistemu, se pravi, da se proba zaposliti par psihologov s psihoterapevtskimi znanji, ki bi izvajali to svetovanje. Tako da... To je ključnega pomena, recimo pri nas v Licu, ne, tudi ne smemo skleniti nikakršnega medinstitucionalnega partnerstva, če partnerska institucija nima tega sistema vzpostavljenega. Ker je to eden od ključnih kriterijev, po katerem recimo vodstvo univerze odloča, ali je to primerna partnerska institucija ali ne. In mislim, da je to res tista resna zadeva, ker vzameš vprašanje duševnega zdravja, oziroma well-beinga na splošno, ne, izjemno resno. In to, kar je Gregor rekel, se mi zdi, da je ključnega pomena, ampak če dovolite, ne, je pa pomembno, ne samo, da zdaj naredimo neko fiksno pogodbo oziroma sklenemo neko formalno delovno razmerje z specialisti, ki jih absolutno potrebujemo, ampak da se zavedamo, da so te potrebe 24 ur 7 dni na teden. Ne? In ključno je, da je ta podpora potem res dostopna. Mi smo v Licu, ne, ko sem ga ravno kar pohvalila, pripeljali to do te stopnje, da smo sicer krasno dostopni za študente, ne pa za zaposlene, ker nam zmanjka časa. In to, ne, to pomeni, da se ustvarjajo neke nove krize, med zaposlenimi, za katere pa te podpore v takem sistemskem smislu ni. Ne? In neka kompromisna rešitev, ki smo jo sklenili, je ta, da se je pojavila neka rešitev, ki se reče White Wall, in sicer je to spletni virtualni prostor, ki deluje 24/7 in dobiš potem institucionalne podatke, da se prijavljaš in potem deluješ preko spleta v prvi fazi. Ne? Mm-hmm. Ker to, kar je že Gregor rekel, recimo me se je v razredu zgodilo, ker sem imela doktorsko predavanje, naprimer sem začel nekdo groziti samomorom in to se vračamo nazaj v izhodiščno točko, kako usposobiti pedagoge in pedagoginje, ne? Kako reagirati. Ali smo sploh ustrezno usposobljeni, da smo tako imenovani tutori ali smo zgolj akademski svetovalci. In na neki točki smo se v eni od mojih institucij odločili, da mi, ki nimamo ustreznih znanj in usposobljenosti, ne smemo in ne moremo biti psihološki svetovalci, kar ne na zadnje v tem razmerju moči nehote postaneš. Ne. In moraš, kar te pa mora institucija usposobiti, pa je, da znaš poiskati prave službe, da imaš vse ustrezne kontakte in da na nek način znaš prepoznati signale, kdaj tega človeka preusmeriti v druge dejavnosti. In se mi zdi, da je to tistega ključnega pomena, ker ne na zadnji nikoli ne bomo vsi talentirani in imeli visoke čustvene inteligence. Tukaj še dodam, to sem jaz hotela v bistvu prereči, da vem, da so neke psihosocialne svetovalnice, ne, pa ko pa se znajdemo v nekih res težkih stiskah, ne, tukaj recimo samomorilnosti in tako naprej, pa vsem so neka znanja, ki so... Sprav, določeni poklici, določeni kadri oziroma študenti določenih smeri je ne mogoče malo bolj usposobeni. No. Sem ta del, sem hotla v bistvu povdariti. No, kot se... Lako, jaz sem še en, vem, da že ura mimo, ampak sem ja. Se vrnila na kura tema. Ja, žal mislim, da se nam je čas... Jaz mislim, da je slabo, ko pride... Okay. Oprostite, mislim, program teče dalje, že precej zamujemo 5 minut. Mi lahko debato seveda nadaljujemo posebej, ampak kot se pogosto zgodi v produktivnih debatah, smo odprli več vprašanj, ko smo na njih odgovorili in bi jo lahko nadaljevali še par ur. Žal nam je se čas iztekel, v bistvu so ga že prekoračili za 5 minut. Zahvaljujem se gostjam za sodelovanje in vsem ostalim za poslušanje okrogle mize. Predajam besedo Urški.